On reče, vse svoje tudi ne smemo vzeti sram, sam se pravila so zato, da se kršijo, a ne? Seštovanje se začelo v osnovni šoli, ko sem bil iz avta dva štoparja, kak sta štopala in sem jaz bil tak, wow, jaz bi tudi to probal. Ampak takrat sem še bil malo premlad, da bi šel to sam delat po svetu, zato se je pa letos pred počitnicami pojavila šansa, ne, da gremo štopat. Sem dal na Instagram gor, ki bi šel do zraven, pač nisem si mislil, da imam pač tak nore kolege, ne, da bi dejansko to tudi delal. Ampak ja, se je javil Dominik, sma se dobila, sem videla, to je to, hočma isto, pa sva šla. In ja, zakaj si se ti odločil, da bi šel zraven? V celem letu, ko se ni nič dogajalo, pa sem bil na šihtu, pa sem videl ta story, kjer je bila priložnost nekaj norega narediti, sem mislil sam ja in sem sam napisal ja. In pol ja, sva šla. Ok, gremo na dan nula, ko si se zjutraj vstal. Prva stvar, ko si poštudil. To je to, zdaj pa gremo. Dolgo letna želja, zdaj pa gremo. Zdaj pa to. Srečali smo se v Celju. Jaz sem sicer iz Laškega, sem se pripeljal do Celja. Dan nula. Mama me je pripeljala zato, da smo začela na skupni točki. Ja. Občutek pred štopanjem, jaz še v življenju nisem štopil. Ti si že? Jaz si že, ja. Ampak vse, ti si bilo tak malo kilometrov, ne? Tukaj je bilo zdaj malo več, ne? Tak, da. Prvič stegnat roko je bilo tak, se mi zdi najbolj tak, malo neroden mogoče. Ja. Sam pač pol je že te prvi avto ostal. Jaz smo bila pripravljena na najhujš. Jaz sem rekel, da 24 minut. 24 minut, da ma čakala na prvi štop, ampak je bilo tak takoj, prvi avto. Prvi avto. In seveda, čist na hajpana, gremo v avto, oziroma ti ga greš vprašat, ne? Ja, kam gre. Je rekel pjeva, da gre sam do Laškega, ampak rekla smo, to je to prvi štop, moramo iti, premaknemo se. Prvi avto, koliko dolgo smo čakala? 24 sekund, ne 24 minut. Zdaj pa, kaj ne boš, da gremo tjale, pa štopamo naprej. Ti poznaš te konce. Laško, da sem prišel prvih 11 km. Ti mi dva pač zelo optimistična, ok, če bo šlo tako naprej, pa ima mi je dan že ne vem kje, ne. Ampak... Da, sva pa je čakala. Avti so se furali mimko, da je na joni. Ja, dokaj ni prišel en moški do naja, pa rekel, da to ni glih najboljša lokacija, ne, za štopat. Druga lokacija, Laško, prva ni bila, ni šlo. Lekcija ena, pravilo ena, kako hočeš. Vedno štopi za mesto, ne pred mesto, nekaj mi da smo zdaj 50 minut čakala. Pa ni do ven, pa je pa prišel gospod pa rekel, ne gra za mesto, da tam pa 15 minut pa nama bojo ustaviti. Sej je po eni strani logično, da pač če si ti na sred mesta, da ljudje grejo še pol v center, pa tja, če si pa na koncu mesta, grejo pa res vsi iz mesta takrat. Pa smo se postavili na konc Laškega, ne, smo čakala tak ene 20 minut, stavi nov avto, je tak midva vesela, ker smo prej uro po pol skor čakala za brez veze. Pol pa nam je pripelo on do novega mesta, do bencinske, ampak je rekel pač, da moramo iti pač z avtocesto, na drugo stran, ker ona stran gre v smer proti Hrvaški Zagreb. In pol čist na random, ko nismo vedela, kak ne zdaj dobima mi dva avto, da ona bi upelo do naslednje bencinske. Skar biš sam tak narej s prstom. Na uvozu na avtocesto. Na uvozu na avtocesto spet prvi avto se ustavi. Tak. Novo mesto, prvi avto. Kaj se dogaja? Nikoli več od tistega momenta naprej, nikoli več ni nobeno prvo postavilo. Ja. To smo mislili, da bo vedno tekla. Polno je upele ona ženska do naslednje bencinske. Novo mesto na avtocesti. In pol smo začela sprašovati. Ja, tam smo začela kar sprašovati. In gre do enega tipa, ko ima kombi. In ga vprašal Dominik, če gre pred Hrvaški, če znajo. Je rekel, ja, pa tak, ali gremo zraven, pa on leta kupom placa. Prazen kombi. In ja, naj jo vzel zraven. Pa smo se malo po poti pogovarjali in sva rekla, da nam je poprej en mož, ki je rekel, da naj pa ne sme vzeti zraven, da na službeni poti. On reče, vse svoje tudi ne smemo vzeti zraven, sam se pravila so zato, da se krši, a ne? Ajda, fajn pep je bil to. Fajn pep je bil. In je dal na prvi bencinski na hrvaški strani dol, ker on je šel pol za letališče. Tam pa, ja, smo malo sprašvala ljudi, doben pač so rekli, da ne, ali pa niso znali jezika, tam sva ene tovornjakarja vprašala. Iz Bulgarije ali Romunije. Neka mešanca ja. Hrvaščine, angleščine, da je sam en človek lahko v kamionu zran. Pa sva pa ta en kamionar je šel si noter po kavico, pa jaz skočim do njega. In je rekel, da ja, da lahko grema zran, da gre za Osijek. Takoj nisem vedel, kje je Osijek, slišal sem zvezno to, ampak sam pejdma. Ni važno, sam da gremo nekam. Ja, pol je sicer rekel, da če nas policija dobi, da bo kazn plačala, pa ven morala iti, mislim, da je okoli 70 evrov. Ampak jaz pa rekla, greba, da mama opcijo, premaknemo se. In je rekel tip, da fura pir, ožujsko, in da mora iti prvo v Zagreb.
ga naložiti kamion, no. Pol pa za Osek, ne, prej mi dva grema, pogledamo, kje je Osek, to je tam čist pred Srbi. Ok, v redu, šla čez celino noter. Vse ni važno, sam da gremo, ker nismo imela plana točno, kje gremo, sam da nekam južno, nek Balkan, nekako pridemo. Nekam dol. Ja, in pol po poti ti pa kliče šef, da more spremeniti turo, da mora iti v Zagreb naložiti stvari, pa iti v Zadar, tako da mi do, ok, fajn, gremo pa na morje. Tako da, to je ful tak smešno, kak en klic, čist neka tretja oseba spremeni tvojo prihodnost za naslednjih 7 dni. Ker bi šla mi da noter po celini, spod ne vem, kak bi bilo v tem primeru, ko smo pa zdaj šla pol do Zadra pa skozi ob morju, tako čist razdelil nama je to, ta en klic je bil vso. Čist drugač bi bilo, ker ob morju smo imela tuš, pa smo imela plac za spad, pa vse tam, če bi šla čez celino, bok ve, kje boš našel kak tuš. In posmer še kar eno dolgo pot, ker nismo šli po avtocesti, ker je ta tovnjakar hotel nabijati ure. Ja. In posmo se vmes malo pogovarjali, jaz sicer bolj malo, ker pač hrvaščina bolj loše, ne? Da še dobim tam v zadnji. Ja, fajn. Rekla sicer, da se zbudiš polavno. Ja, in potem smo prišla v Zadar. Pred Zadrom, rekel je Mata, 2-3 km peš. Rejo, fajn, bo šla to peš, ne? Pogledamo na Google Maps, 7-8 km. Ja. Ne, to je pa malo preveč za prvi dan, s takimi rukzaki preveč. In ta isti vzorec je skozi ponavljal, da so nama rekli, ne, se je 1 km, pa je bilo 4 km. Ja. Skozi je ta vzorec ponavljal. Smo šla dalje, smo se postavila ob cesto, roko gor. In gremo gas. A mislim, da ni bilo ene 10-20 ja, minut. Ja, nekaj malega. Pa ustavi spet en domačin, nek tak bolj mlad teba, s nekim Cliotom. Good luck, Clio. Idete prema gradu? Idemo v Miš, nožemo. On je tudi ful noro, kuro, ne? On je sedeš nazaj, okna, opena, muska. On je imel, čekaj, on je imel sedeš takle. Ja, takle je ful. Ampak smo prišli živi. Ja, prišla v center mesta na neko avtobusto glavno. Našla eno trgovinco, nabavila stvari, zajtrk večerjo, pa šla na plažo, ne? Za plaža bila kar polna, bila smo v centru mesta. Nekako logično, ne? Ja, tako da smo se potem bo neke borovce postavila, da smo lahko se malo odpočila. Pa ko se je začel folk praznat, smo pa poiskala drugo mesto. Bilo je tudi fajn pod nekim drevesom, imela smo zram tuš, imela smo zram WC, kaj češ bolj, da na plaži smo bila. Ja. Samo razpakirala se še gre noter, lepo. To je to za danes. Evo ga, prvi dan, končano na plaži. Perfekt zaključek dneva, res po tistem dnevu, pa sam prvi dan je bil, nismo daš nekaj zmatran, ampak res tis, ko se lahko ležeš na plažo, ko si cel dan si sedel v tistem tovornjaku, pa levo desno, je bilo res tak fajn feeling, ne. Pa najboljše bilo, ne, ker najni kolegi pa doma vsi so pravili, se ne bota prišla do Slovenije, ne. Moji recimo so šli en teden potem, ko smo midva šla štovat, so šli na morje in so rekli, lej če prijeta do Zidanga Mostava, bomo že mi pol pobrali pa čez mejo pelali, ne, čez en teden, tako da. Pol je bila še romantična večerja v sončnem zahodu, seveda, da so testenine. Tako fajn romantično je, ko ti si kuhaš tam na tistem goriniku, vmes pa pač folk mim hodi, pa se nekaj po italijansko meni. Pa pari se slikajo v sončnem zahodu. Ja, pa oni neki špageti pa nik nazaj, ne, makaroni. Prvi dan kamp. Skarbiš bo selil makarone. Lepo, šotrček, cof. In pol prva noč, jaz se spomnim, nekaj sem se zbujil še vmes, zaradi tega, ker pač folk se čuješ. Ja, je hodil mim. Pa ni tako udobno, ne? Tudi če imaš spodi tisto za na plažo, blizino še vse en taki malo trce skupaj. Ja. Ampak je bilo za preživetno. Ja, je bilo. Pol pa zjutraj vse smo imeli budilka, ne? Vsak jutr smo imeli budilka. Vsak. Zato, ker pač rana ura, zlata ura in pol po sonci ni fajn štopat. Ne. Ker tudi zjutraj gre folk iz mesta, kamorkoli je fajn ga ujet, ne? Da, to je pol zaključil prvi dan. Ja.